Sižejen, ne? Sižejen. Pravim, da si žejen. Kangasti. Žejen si, ne da? Pravim, če si žejen. Žejen, ne? Nisam žejen. Nisi. Če nisi žejen. Kaj praviš? Čudno zgledal se. Čudno? Kako pravi že cirkus. Cirkus. Tukaj vse? Ne vem kaj te not. Kaj? Jaz ne vem kaj se to že zove. Kaj je treba, sam se uvedal. To pa neki problem z Italijo, kako je. Kako? Pravim, gospod tam je... Kdo, ta gospod? Ja, ja. Ni je bil dopoldne doktor in tako lekar, nimamo mi kaj, ne? So drug za to pristojni. Ne, ampak ne razumem vas, kaj to očekuje. Ja, so je bil dopoldne doktor, vrnim se za to drug, pristojni in strokovno izobražen, nimamo mi kaj. Ja, da ne smem spraševati, okej, hvala. Smej se sprašovati nič. Dobro, dobro. Cirkus praviš, da je cirkus. Kako je? Kaj se dogaja? Domov? Kako? Ne razumem, kaj praviš. Boš šel domov, da ne? Bi šel ti domov? Bi šel domov, a ti? Boš šel. Ne, pravim, če ti bi šel, če bi šel. Če bi šel domov. Šel domov? Kaj praviš? Če boš šel domov, tak... Ja, ne razumem, kaj hočeš vprašati. Če boš domov šel. Ne vem, kaj hočeš povedati s tem. Ja. Spol v takom razbitem kraju smo se srečali. V razbitem kraju smo se srečali. Ja. Tukaj je tebi zelo, zelo všeč, se spomniš, tukaj je najlepši. Tukaj je lepš kot po Prekrki. Tukaj je lepš kot če se ribe lovi. To je najlepši kraj. A je? To je bil tebi všeč, ti si bil zaljubljen tukaj. Ja, kaj nisi nečudil, ne? Da si skupaj. Tukaj je bilo tako, tako lepo, tako lošno ti je bilo, se spomniš? Ti si hotel ta not. Jaz sem ti rekel, da se zjasnim doma, ti si hotel pa tukaj. Pa se da pa pripeljal tukaj. Zdaj si na razbitem kraju, še imaš šanso, da vam prijedeš. Ampak ta ti je všeč ta not. Ti kar čakaj lepo. Ti zdaj čaka, da čaka. Mogli je kaj barat, ali? Ti kar čakaj. Čakaj.
je že tle. Se se fiška malo bojim, zadnji bi ga tma zadušila. Vemo, bo bo znal. Ne, ne. Že jaz, ki sem navajena, da je, ko je začel kašljati, pa... Zato pa pravim, da mu naj jaz dam, ker mu lepo dam. Ne. Dve, dajemo vsak dan, pa se to še ni zgodilo. Enkrat se pa je. Potem pa mu ne dat. Ne dala sem. Ni mi treba govoriti take stvari. Jaz odgovorim se za to, kaj ti počneš na boku vzeti. Ne, jaz mu dajem. Ti nimaš nobene odgovornosti. Čist malo. Veš, da se ne bo zaletelo. Kaj to je ena? To je čaj. Čist pomalem. Veš, kako smo se zadnjič vsprašali. A je to? To je več, kot mu jaz dam. No, to mu da je se več. Počas. Da se bo vmes, če ga bo dokašlja, pa je bi ga lahko. Dobro, ne? Kaj ne, kaj ne. Zakaš pa tu ne bi rekli. Kaj te čajček? Le, Boštjan ti čajček daje, da si boš usta zmočil. Je dober, ne? Kaj? Je dober? Je, ne? Dobar, dobar, dobar. Zdaj, da se ti malo popiješ. Ne tej, ne. Mislim, da je bil čist dehidriran. Čist dehidriran. Isto, to kar pomi. A kaj počivaš? Malo počivam, samo malo.